Res da je še en trening zdaj, ampak veliko dela ste že oddelali. Ste ready za danes že zdaj? Maksimalno pripravljeni, popolna mobilizacija in vse bomo naredili, kar je v naših močeh, da osvojimo 3 točke in pač to posledično pomeni, da se uvrstimo na Euro že jutri. Mora biti kaj v tem, koliko vi težko čakate pravzaprav to tekmo, ki res prinaša veliko izpolnitev nekih sanj, ne? Sigurno smo vsi malo nestrpni, ampak hkrati izredno uživamo v tem tednu. Kot sem že prej dejal, smo se pripeljali v to situacijo, ki smo se želeli od začetka kvalifikacij, da je vse v naših rokah, da se vpraša samo nas in definitivno jutri ne bo enostavno, tudi oni imajo svoje načrte, svoje cilje, ampak ob eni dobri tekmi, ki jo zmoremo, ker imamo dovolj kvalitete, mislim, da se lahko nadejamo pozitivnega rezultata. Preverjen načrt, trening doma, ne treninga gor. Nekateri igralci imajo radi, da malo začutijo zelenico, kakšen dan prej, kako pa ste verici? Mislim, da to ne bo, to absolutno nima nobene veze. Teren bo kakršen, bo slabši kot v Stožicah, ne more biti, tako da smo navajeni vsega hudega. Men bolj recimo odgovarja, da se trenira tukaj, pa potem popoldanski počitek in umeru let popoldne, tako da smo se to odločili skupaj, oziroma se je selektor odločil in mislim, da to ne bo vplivalo na jutri. Kako so bili te 3 tedni v klubu? Se vem, da ste vsi pravi profesionalci, ampak zagotovo 3 Slovenci, pa tako blizu ta nov izziv. Kako se je čutili to, ste se kaj pogovarjali? Ja, sigurno, non-stop. Mi imamo še v klubu 2 Srba, oni imajo tudi šanso, da grejo po 24 letih isto kamine na Euro, tako da je bilo skoraj non-stop govora o tem. Tudi dosti kalkulacij z njihove strani znašajo, tako da smo se izredno veselili dejansko teh dni, ki prihajajo. Teh 4 dni, ki bojo zaznamovali nas kot igralce, verjetno v reprezentančnem dresu. Je to en tak poligon, ki je Slovenija najbolj recimo na njemu najrajši igrala, pa največje uspehe dosegala, poln stadion nekih tujih navijačev, ekipa, ki je favorit na papirju. Je to nekaj, kar velja izkoristiti ta Kevin Haven na tak način? Definitivno. Meni osebno, pa verjam, da tudi vsem mojim soigralcem za reprezentance, je veliko lažje igrati take tekme. Jutri bo 40 tisoč ljudi. Če te to ne motivira, normalno mi imamo tako svojo dodatno motivacijo, ker bi se ob zmagi uvrstili na Euro, ampak poln štadion te vedno motivira. Kljub temu, da so navijači za njih, to na terenu niti ne začutaš, enostavno važno je, da se jih sliš, da poka in to je to. Kako boš balansiral svojimi izkušnjami med tem dati več kot 100%, da se tako izrazim in pa biti na kartonu? Ja, mislim, da jaz nimam problema, edin, če ga damo 90+5 za 1:0, bom slekel dresu, ampak drugače nimam problema s tem, da bi se zadržil. Je pa pač dejstvo, da na tekmi včasih, mogoče misliš, da boš ujel kakšno žogo, pa pohodaš nasprotnika, dobiš rumen karton, vse je možno, ampak vse pravim, jaz mislim, da jaz nimam problema s tem, da se lahko zadržim. Pač na tekmi pa se lahko tudi v okoliščinah nesrečnih zgodi, da dobiš, prejmaš rumen karton. Pa je moraš na tisti scenarij 90+5. Tako. Andraž, 600 naših navijačev bo Kevin Haven tukaj še ni bilo na gostovanju teh kvalifikacij. Sem prepričan, da se jih bo sem pa tja tudi med njihovimi 40 tisoči zaslišali in res izjemna podpora. In vse pravim, še ena dodatna motivacija, da pokažemo, kaj zmoremo jutri in da razveselimo teh 600 naših navijačev, pa seveda 2 milijona Slovencev, ki bojo spremljali tekmo doma. Pred Danska Slovenija je obračun Kazahstan San Marino, čudeži v nogometu vse dogaja. Seveda bi bili izredno veseli, da bi San Marino uspel zmagati, ampak mi gledamo nase, pred nami je fantastična tekma in tudi če bi San Marino uspel zmagati, bi mi še vedno želeli zdržati 6 točk na naslednjih 2 tekmah, tako da gledamo izključno sebe. Dancem si že dolgo moral, je čas še za enega. In to bomo videli jutr, nam rekel zdaj, da je, pa ga pol nam dol, to bomo videli jutr, tako da v bistvu mene čisto sen, kdo bo dol jutr gol, samo da mi zmagamo. Tore mene tudi, če Jan nabije dolgo žogo, pa gre v gol, ni nobenega problema, samo da gre Slovenija na Euro. Slovenija je vodilna, Danci težave, kazahstanski glavni igralec je tudi poškodovan, kada je vse sestavljeno za to, da Slovenija bo v 14 letih gre končno na veliko tekmovanje. Jaz mislim, da tudi, če bi bila Danska kompletna, če bi bil Kazahstan kompleten, da imamo mi dovolj kvalitete, da to smo že pokazali na zadnjih parih tekmah, da pač enostavno se vpraša nas. Seveda, Danska je izredno kvalitetna ekipa, ampak pravim, jaz verjamem v našo sposobnost, v našo kvaliteto in
bomo videli, kaj se bo zgodilo na sedmi štirini. Mislim, da so te navci tako trdori za Slovenijo, bivo na gostovanjih, da bi še zmagali situacijo. Bodi si Norveška, Švedska. In Švedska smo zmagali? Na gostovanju. Na gostovanju. Tam nismo zmagali 2-1. Nismo. 1-1? A 1-1. Aha. Mislim, meni se mi zdi, da bi bili oni trdorek za nas. Glede na zadnje tekme, Norveška doma 2-1, Norveška tam 0-0, Švedska tam očitno 1-1. Danska doma je ena. No, normalno so trd nasprotnik, ker so izredno fizično motni, imajo tudi velike kvalitete, večina njih igra v Angliji, ampak to je prav, mi imamo dovolj kvalitete, da se kosamo za sad. Še vaše spominje glede svetovnega prvenstva, kako je bilo? Prosim? Še mlajši, kot je svetovno prvenstvo v Južni Afriki, kako ste doživljali se skupaj? Ja, spremljal sem tega, sem bil izredno vlačen, da se bolj malo spomnim. Šeškom se vlično javljajo v napadu, vsi vidimo, da dolg nismo imeli tazga dvojčka napadu. Če ravno na zadnje, ja, v teh kvalifikacijah, ki jih je on omenil, kako je igrat Benjami? Benjamin je izredno kvaliteta na napadalci in mislim, da bo v bližnji prihodnosti pristopil še večji klub, vsaj to je moje mnenje. Tako da pač z igralcem, ki ima veliko kvalitete in ki razume nogometno igro, ni težko igrati, ni pa edini, kaj je tako v naši reprezentanci. V naši reprezentanci je izredno kvalitetnih igralcev, dejansko tudi igralcev, ki še niso v najbolj zrelih letih, se pravi so mladi, ampak igrajo že, kot da imajo že 50-70 tekem za reprezentanco in ni težko igrati z igralci, ki imajo veliko nogometne kvalitete in nogometne inteligence. Vsi igralci, že cel zbor, komaj čakajo na to tekmo, bo težko dolgo zaspet, bi najraj kar preskočil noč. Ja, definitivno pred takimi tekmami ni enostavno zaspati, mogoče tudi pomoči kakšne tablete, zaspimo, ampak spravim, jaz se izredno veselim te tekme in polnem stadion bo jutro. Tako da jaz mislim, da je vse pripravljeno za to, da Slovenija naredi en izredno dober rezultat. Viktor, še zadnji trening. Ste pripravljeni na Dance, že dejali ste že pred dnevi, da ste že po dveh teh pravih treningih videli, kako in kaj izgleda. Ja, dejansko je teden minil v neki običajni pripravi. Pomembnosti tekem se zavedamo. Zavedamo se kvalitete nasprotnika, ki nas čaka v Kopenhagnu, ampak v tej fazi tekmovalne sezone imamo vsi določene probleme, zato je bil fokus predvsem na naši ekipi, na igralcih, kako jih pripraviti tako psihično kot fizično, na to, kar nas čaka, zavedamo se kvalitete nasprotnika, zavedamo se, kaj pomeni Danska, predvsem na svojem stadionu, ampak kot sem že uvodoma omenil, mi imamo svoje razmišljanja, zavedamo se tudi svoje kvalitete in predvsem želim, da odigramo hrabro, odločno tekmo, na koncu koncev pa ne igramo proti Bimokomu, ampak igramo, kot sem že dejal, proti Danski, ki je kvalitetna reprezentanca kvalitetnih posameznikov z dobrimi rezultati v zadnjem času in ne glede na to, v kakšni postavi bojo pač igrali. Koliko dan pa pol do tekme, koliko bo vas še nekega razmišljanja do tekme ali bolj manj umirjeno čakati? Ja, bojete pripričani, da zelo dopusto ne razmišljam. Da je izziv tako velik, motiv tako velik, da v določenem momentu je celo dobro, mogoče, da nisi res 24 ur v problemu, da lahko normalno zaspiš, da živiš pač tako, kot se živi pred takimi tekmami. Ker jaz sem že enkrat poudaril, fanti so se to prigarali in fanti se to zaslužijo. Mi smo tukaj okrog njih, da jim poskušamo pomagati, da smo jim dober, kvaliteten servis in na koncu koncev tu ni važen posameznik, ampak je važno, koliko je vsak karakter, koliko je vsak posameznik pripravljen svojo individualno kvaliteto podrediti kolektivu in potem zna biti to zelo, zelo dobra Slovenija. Prosim. Z fizičnega vidika vsi enako vredno kandidirajo za nastop v udarni enajsterici ali ima kdo težave? Celar bo danes poskušal prvič trenirati skupaj z ekipo. Jasno, da nekateri igralci, ki so v fazi rehabilitacije, imajo določene težave, predvsem v ritmu treninga, ampak težave imajo prav vsi. In tukaj
Poskušamo pač najti tisto kombinacijo, tudi neke obremenitve za vsakega posameznika. Po današnjem treningu se bomo odločili, kako bomo zadevo postavili na začetku in kako bo seveda potem tekla sama tekma. Ampak se pravi, če tu kdo rabi še zdaj dodatni motiv oziroma dodatni izziv, potem verjetno ni na pravem mestu, ker to so tekme, za katere se živi, za katere se je delalo. In ko sem rekel, še enkrat podarjam, to je privilegij. Igra v vaši glavi kakršnokoli vlogo, da sta Stojanović in Šporar na kartonih, ali boste to tekmo vzeli kot na naslednji niti tudi v tem pogledu? No, jaz sem rekel, da smo vsi skupaj skoncentrirali na to prvo tekmo, ker ta prva tekma že lahko prenese pozitiven rezultat. Drugo je pa, kako se bomo odločili, da bomo speljali te dve tekme. Ne? Jasno je, da je to stvar slačilnice, da o tem pač javno ne mislim govoriti, ampak razmišljanja so različna. Jaz pa sem pripričan, da bomo skupaj z igralci našli pravo tisto, prav tisti odgovor, ki bo zadovoljil visok kriterij, ki ga bo zahtevala tekma na Parkanu. Slovenija je dvakrat se na veliko tekmovanje uvrstila s točno tako zmago, torej na polnem tujem stadionu, enkrat z vami doma pred razprodanim Ljudskim vrtom. Kako čakate ta Parken? Bi to bil en prav posebno doživetje, nekaj novega na vse zadnje za vas, če bi se vam tam vzal? Naj bo potem še tretja sreča, ne? Ampak srečo trebaš izzivati, srečo si moraš zaslužiti. Jaz sem rekel, da v teh kvalifikacijskem ciklusu je bilo kar nekaj dobrih stvari, bilo je nekaj stvari, ki niso bile kvalitetne dovolj, kjer smo zgubljali točke. Zdaj je verjetno to, bom rekel, najtežje gostovanje, ker vsako je težko, ampak sigurno je to najkvalitetnejši nasprotnik. In zmagati na Parkanu bi, ja, strinjam se, znam, bilo nekaj posebnega. Kaj bi pa to prineslo, to pa veste, tako vi kot mi. Ste pred letom pa pol v Beogradu na tisti tiskovni konferenci verjeli, da lahko leto in pol poznaje smo tukaj, kjer smo in na tak način, kjer smo? Ja, po takšni tekmi jaz sem tudi na to že odgovoril. Če se po takšni tekmi, kot smo jo odigrali takrat v Beogradu, ne zavedaš svoje odgovornosti in ne zavedaš dovolj kritično in objektivno svojih napak, potem živiš v nekih oblakih, danes pa profesionalni šport oziroma ta način življenja, ki ga zdaj živimo, naravno nekje ne podpira sanjaštva in življenja v oblakih. Tako da tisto, mislim, da je bilo čisto legitimno moje razmišljanje, ki sem ga na koncu koncev imel v mislih deliti tudi z javnostjo, na koncu koncev sem javna oseba. In drugo pa je, da seveda smo znali pa iz tistega vsi skupaj potegniti dobre poteze, moramo pa končati zgodbo. Zgodba je zdaj dva koraka do konca in lahko šele kasneje govorimo, kaj je bilo slabo, kaj je bilo dobro. Vedno ste govorili, da si želite nogomet vrniti v te dneve, ko je podoben tistim drugim športom, ki so bili v zadnjih letih uspešnejši in v medijih in v javnosti in na družabnih omrežjih, da je vse prisoten. Je to zdaj tisto, kar ste sanjali? Ja, to je mogoče ena izmed mojih večjih zadovoljstev. Nogomet se je vrnil na slovensko športno karto, mislim, da popolnoma zasluženo, z eno generacijo, ki je unikatna, ki je posebna, ki je svoja in ki, pripričan sem, bo dala vse od sebe v danem momentu. To zahtevam, ta odnos zahtevam. To je neka organizacija, nek red, neka disciplina. Da pa imamo kvaliteto, smo pa že tudi pokazali. Če je kdo boljši, je treba biti objektiven in priznati vse to skupaj, ampak vse pravim, črta se bo potegnila po koncu teh kvalifikacij. Jaz verjamem in pripričan sem, da bo uspešno za Slovenijo. Hvala za vas. So težave Danca spremenile vaše plane, ker se tiče taktike, ali gledate samo nase že prvi? Jaz sem rekel, da če, ne vem, igralca Manchester United da zamenjajo z igralcem Napoli ali pa, ne vem, ali pa kogarkoli drugega, potem si tu približno v neki kvaliteti in Danska ima širok nabor kvalitetnih, zelo, zelo kvalitetnih igralcev. Da sploh ne govorimo o njihovih tržnih vrednosti, ki včasih mogoče niso niti dovolj objektivne. Tudi oni seveda imajo svoje razmišljanje, tudi oni se zavedajo, kaj jim ta tekma nosi in predvsem v prvi vrsti razmišljamo pa o sebi, o svojih problemih in kako reprezentanco, oziroma fante pripraviti, da bodo odigrali kvalitetno tekmo, da bo predvsem v prvi vrsti razmišljali o kvaliteti igre, ker samo na ta način mislim, da lahko priješ do dobrega rezultata.
Vi v takem položaju ste že bili, fantje, ne? Je kaj začutiti, kaj je živčnosti, kaj je drugačno, ali je to zbor kot vsak in koliko je pomembno, da imajo v sebi tudi Novakoviča, Cesara, Sravi, tudi spet bivše nogometaše, ki so bili v takem položaju? Mislim, da ste že kar odgovorili na to vprašanje. Jasno je, da je vedno dobro, če ti lahko nekdo pomaga z neko izkušnjo, ampak pravim, on, to je ena druga skupina karakterjev, ki mislim, da za zdaj še slovensko nogometno ni bila. Oni imajo tudi nek svoj način razmišljanja. Jaz sem vesel, ko tudi spremljam in slišim izjave, določeno mero samozavesti, ampak tudi na koncu konca spoštljivosti, ne neko, neke bahatosti. Kljub temu, da imamo 19 točk, še nismo naredili praktično nič. Mi pa, ko sem že prej omenil, mi smo tukaj njihov servis, da jim pomagamo, da jih usmerjamo in da damo tisto prepotrebno energijo, ki v določenem momentu skupnega bivanja je vedno dobrodošla. Ta zasuk rezultatski se začel prav pred prav tekmo z Dansko, ko ste spremenili kar nekaj zadev, vsaj kar se tiče imen v prvi enajsterici. Odkje je takrat ta ideja in ali je to bilo ključno ali se kaj drugega premaknilo? Ne, več je teh stvari, ki so nas pripeljale na to pravo pot. Eni iščejo temelj v Beogradu, drugi v spremembi in tudi na koncu, koncu nekega sistema, nekih drugih imen. Vse skupaj je pripravljalo do tega, da smo predvsem uspešni v zadnjih štirih tekmah, da smo zmagali in naredili bomo v strokovnem štabu vse, da se bo ta serija nadaljevala tudi v Kopnu. Še enkrat popravim, zavedamo se dobro, kam gremo in proti kakšnemu nasprotniku igramo. Ima dejavnik pa bo 600 gledalcev, 600 navijačev slovenskih. Prej sem vašemu kolegu rekel, mogoče je to ena izmed največjih pozitivnih zadev, to, da smo uspeli vrniti razmišljanje tudi o nogometu v slovenski šport. Predvsem najprej en velik hvala vsakemu, ki se je podal v Kopenhagen, ki bo šel v Kopenhagen. Hvala vsem tistim, ki so že prejšnje tekme pomagali, ki so navijali, ki so Stožice naredili pod eno slovensko trnjavo. Dobri rezultati so za nami na domačem igrišču. Če pa dvigneš 500 gledalcev zdaj v tem času, da potuje s tabo, je potem to vsekakor dodaten motiv in dodaten izziv za to skupino fantov.